spoštovane novinarji, spoštovane novinarke, dragi partnerji, prostovoljci, kdorkoli pač drugi, dobrodošli na zadnji novinarski konferenci projekta Očistimo Slovenijo 2012, na kateri bomo razglasili rezultate, ki smo jih v današnjem in po včerajšnjem dnevu dosegli Slovenci in nekako napovedali svetovno akcijo, ki se je ravno tako danes začela na Portugalskem. Pa kar začnimo s kratkim filmčkom, ki verjamo, da vas bo navdušil, sploh če pogledate število ogledov. That covers everything that matters. Se Welcome to Tom and Ben News. News that covers everything that matters. A World Cleanup 2012 action will take place on different dates from March till September in over 100 countries throughout the world. Several of us here support this project to clean the planet. In just a few hours, tons of illegally disposed waste will be picked up. Imagine 7 billion people on Earth disposing of their trash where they're supposed to in the first place. Then we wouldn't need any of this. Unfortunately, there are many wannabes who think they're cool and don't know squat about basketball. And all this time, you were so sure that there wasn't a hidden camera in your apartment. No, zdaj pa zares začnimo in sicer kar s predstavitvijo današnjih sogovornikov. To sta na moji desni Urša Zgoznik, ena od treh vodij projekta Očistimo Slovenijo 2012 in pa nekako pionir ideje za Let's Do It gibanje iz Estonije prihaja in sicer gospod Rainer Nolvak. Bi kar začel, ne bomo nič zgubila časa. Urša, lahko predstaviš rezultate? Ja, rezultati so pač taki. Znano je bilo, da k letošnji akciji nekako niso pristopile 4 slovenske občine, ki za to navajajo svoje razloge. V eni izmed njih se je vseeno organizirala skupina 100 prostovoljcev, ki je danes čisla, kar je v bistvu pravzaprav pobuda in tisto pravo, saj so prostovoljci vzeli stvari v svoje roke. 5 slovenskih občin bo zaradi nekih drugih objektivnih razlogov čisto kasneje, torej ni čisto na ta dan. Zato lahko rečemo, da v tem trenutku po približno 85% zbranih podatkov se je akcijo udeležilo 230 tisoč ljudi. Prvotni cilj je seveda bil 250 tisoč, od tega je tokrat sigurno veliko več otrok, kar je pa tisto pravo, čemu moramo slediti v prihodnje. To pomeni, otroci so tisti, ki bodo peljali to naprej. Splošen vtis terena je nekako tak. Mogoče se v kakšnem kraju pojavilo nekoliko manj udeležencev, ampak akcija pravzaprav ni nikjer potekala s kakršnimi koli zapleti. Telefoni so bili praktično danes tiho. Kar kaže tudi na to, da se je nekako ta namera, ta pobuda nekako prijela, da prostovoljci v vsakem kraju znajo to na svoj način najboljše speljati, da so bila navodila jasna, da so se odpadki ločevali in v bistvu verjetno so v teh 2 letih tudi povsod neki drugi doseženi napredki, ki vplivajo na to. Potrebno je pri tem povedati seveda tudi to, da je akcija jasna zahteva, da to ni več pravi, sploh pa ne edini način spopadanja s to problematiko, da je to zadnja akcija kaže tudi na to, da bo potrebno poprijeti za druge ukrepe, druge prijeme, prostovoljci bomo stali za tem, 100%. Zahvala torej gre v prvi vrsti Hvala Slovenija. Vsem, ki ste bili danes z nami na terenu, pa tudi tistim skeptikom, ki so pravzaprav ves čas izražali neke
izgovore ali pa, ne vem, iskali neke mogoče razloge, zakaj akcija ni dobra rešitev. Mislimo, da tudi tisti veliko prispevajo k temu in da postaja to področje odlaganja odpadkov v naravo nekaj, kar je nedopustno. Ob tem seveda hvala vsem partnerskim organizacijam, saj ste dali pravzaprav tisto pravo svojo težo te akcije s svojimi dolgoletnimi, pravzaprav tradicionalnimi akcijami, ki jih že vrsto let izvajate. Krati z vsemi svojimi člani ste del tega širokega kroga ljudi, ki pač vsak dan zvišuje to zaveščenost, ki zvišuje našo skupno zavest, da moramo vsi skupaj nekaj storiti, da se bo pač tudi naše okolje sledilo temu, da bomo živeli v zdravem okolju in da bomo pravzaprav postajali vedno bolj odgovorna družba. Zahvala vsekakor občinam, komunalnim podjetjem, predelovalnim podjetjem, prevzemnikom odpadkov, saj ste pravzaprav prevzeli nase veliko breme. Hkrati je na vas tudi vsem, na vseh teh podjetjih, da skupaj iščemo rešitve in ne pozabite na prostovoljce, ki nas je očitno tukaj vsaj 250 tisoč. Hvala seveda tudi pokroviteljem in ne nazadnje vsem medijem, ki pravzaprav ste v teh dneh pokazali, da tudi vi, ne glede na vse novice, ki so včasih preveč, tiste negativne v ospredju, znate pokazati tisti pravi obraz, obraz ljudi. Hvala. No, tako, kot sem rekla, z nami je danes tudi Rainer Norvak, eden od pionirjev gibanja Let's Do It, in bomo kar predala besedo, da pove nekaj vtisa o današnji akciji v Sloveniji in pa da tudi mogoče malce pove o tem, v kateri smeri bo šlo gibanje Let's Do It v prihodnosti. I give my word to you. Thank you. Thank you. Wow, Slovenia. Was that 230,000 people? I mean, you should teach the other countries the magic. What you do is just, it's unbelievable for me. How could you get so many people out there? You know, when we started cleanups and somehow in Estonia, we never thought it's gonna get that crazy. So I kind of feel sorry about it that everybody had to discover the waste in their backyards. But on the other hand, this has given us an opportunity of a glimpse of the future, I think, where we don't necessarily need those borders between the countries, and where we're together discovering that we're all humans, and there is a good cause we can fight together, not against us or against the others. So I'm really happy the World Cleanup is starting right now in Slovenia, right here, and also in Portugal, and tomorrow in Tunisia. And in the coming 6 months, we got 80 countries which will be cleaned. And I think this spirit when was there today in a forest. I was also cleaning. It was a fantastic experience. I got some tan there, I guess. Back in Estonia, there's no sun, so I might look a little bit red, but it's not shame. What we're hoping is that even if we don't clean the whole planet this year, the spirit, what we have here in Slovenian team, will spread. And it will make the people scare less, and people wouldn't probably be that indifferent to the nature. And this is our dream, that maybe, just maybe, in a year or two, we would attract so many people to the cleanups that we would eventually make this leap into the clean era. Wouldn't that be something to wish for? And really, Slovenian team, my hat off. Your professionalism, of this spirit, what you have carried, and what I see today in the forest is just, you can make the old man cry, so I will rather stop. Thank you.
zaključili z našim delom današnje konference, smo bili prejšnji štuk dolgi, da bo zdaj, če imate še kakšno vprašanje, smo tukaj na voljo, potem pa bo povabila vse prostovoljce gor na voda, da bomo skupaj se fotografirali, spustili bomo glasbo Vlada Kreslina, ki nam je pripravil, posvetil himno Oka na stežaj in potem se bo, bomo razpršili v noč. Ja, in koliko ton odpadkov je po nas pokraju? Če imate vsaj približno številko? Jaka? Podatki se še več čas zbirajo, zato pač ni neke zadnje številke, kar se tiče natančne, še bo pa sigurno na voljo v tem prihodnem tednu. Vsaj bodo tisto pravo številko posredovala komunalna podjetja in zbirni centri. Poročajo pa iz terena prostovoljci, da vsi skoraj, da dejansko je to veliko manj odpadkov v naravi, kot pa pred dvemi leti, tako da dejansko očitno so rezultati, no? In tega smo mi še posebej veseli. Ja, predvsem komunalnih je zelo veliko manj. Gradbeni še vedno ostaja komunalnih, pa veliko, veliko manj. Ok. Čitno smo vse povedali spet. Jaz bi na koncu samo še napovedala naslednjo akcijo Vsesko mesto, kjer se bomo prostovoljci znova združevali. In sicer to bo pa 21. aprila, ko bo Slovenska filantropija organizira dan za spremembe in tam bomo zagotovo tudi ekologi brez meja. Pa priključite se še vi, bo fino. Še eno vprašanje je? Ja, mene pa zanima, če bo pač vaše gibanje lahko storili, oziroma kaj lahko pripomoramo glede rezultate, kakšno da smo to še dali. Naše gibanje se pač pridružuje vsaki taki ideji, za katero lahko mi stojimo. Ne? Zdaj, kjer so pač kakršni kol dvomi, ki tudi znotraj našega tima so včasih dvomi, ne treba mnenje uskladiti. Ne? Ampak načeloma podpiramo neka prizadevanja drugih okoljevarstvenih organizacij in zdaj bomo videli pač kam bo se skupaj se zadeva zapeljala. Ne? Ker kolikor je pač znano eno tako močno gibanje, se pripravlja, ni pa še nekak zapeljano, ne? Tako da bomo videli v prihodnjih dneh, kaj se dogodilo. Jaz sem opazil, da pravite v naravi je meni odpadko, ne? Ampak mestna smetišča, dvije odvadališča in te punkti so pa precej problematična in tudi nastajajo non-stop. Tudi zaradi pomankanja koša v ulicah, kot je recimo okolica Metirkove, tam smo imeli zelo velik dela. A torej vprašanje je? Ja, vprašanje je, kaj bi se tukaj po mestu dal narediti, da se stvari izboljšajo. Ker te kotičke, te divja odlagališča so praktično vse povsod, kjer je kaj prostora. To, kar govorite, pravzaprav verjamemo, da kaže na to, da so se stvari iz tistih obupnih primerov dvigale na tako finejšo raven. Zdaj, tisti kupi odpadkov v naravi je današnja akcija pokazala, jih je neprimerno manj. To pomeni, veliko delo je bilo upravljeno leto 2010, ki se je pač tokrat ponovilo. Te stvari so pa sigurno tiste, ki se po svoje lahko rešijo tudi na hitrejši način, ne? Ampak tukaj je potrebno zapeljati zadevo, prostovoljci sami lahko samo čistimo, ne? Bodo pa tiste lokalne oblasti, pa mogoče tudi državne, ki bodo morale več mogoče vlagati v to smer, kar pa nas čaka po ozaveščanje in tisto pravilno ravnanje. To. Jaz bi še nekaj vprašala, ja. Ste kaj razočarani, ki je manjša udeležba bila pred dvema letoma, oziroma zakaj mislite, da je tako, je tisti začetni entuzijazm upadil ali pa ne? Mi smo že na začetku rekli, da vsak, ki bo prišel, ga bomo zelo, zelo veseli. Naš namen in cilj res ni doseganje pa preseganje rekordov. Znači, številko smo morali postaviti, zato ker to nekako se je spodobalo, pa zato, ker vsi to od nas pričakujejo, veseli smo pa vedno vsadga in to, da jih je 200 tisoč, to je nekaj izjemnega in res super. Bi pa še samo gospodu odgovorila glede košov, ali ko se rekel, da jih je premalo, mogoče pa mi trošimo preveč, mogoče pa mi preveč izdelkov kupujemo, pa jih odlagamo. Kot Metirkove sem se pripričal, da praktično več ulice to ni košov, ni ulični.
Tako še jaz nekaj komentiram, Eva, da odgovor še na vprašanje. Uša je na začetku omenila, mogoče preveč hitro, da tu so našteti podatki do 85% koordinatorjev občin, se pravi, številka 230 tisoč je še do 85% končne številke, če bi to zdaj preračunali na hitro, je to že 260 tisoč ljudi, ko bomo prešli vse podatke. Tako da mislim, da smo precej na ravni tistega, kar smo dosegli. Pa to so samo podatki na tistih zbirnih mestih za prostovoljce. Tukaj naštejemo tistih prostovoljcev, ki se pač vzeli več, ko še čisto še zame. Ja, no, poleg tega bi samo še povedala, da glede tega, ne, danes so čisto tudi na Portugalskem, čisto je 110 tisoč prostovoljcev, to je 1% populacije. In če primerjate to Slovenijo, verjetno vidimo svet, ki je izgovane. Še kaj? Ok. Zdaj, še eno vprašanje. Na to, da imate več kot 250 prav ljudi po tej bazi, ne? Znači, da se v tom gibanju šlo tudi, kje tudi smo bili. Ne vem, da se pravna država redi, da se socialna država redi, ker vemo pač gospodarstvo na Iransko vse razume. Ne? In da že take zakone piše, ki bo Iransko Slovenijo še bolj državno, da ne bom sam z njima, se vtešli v novo šutku, kjer druge smeri opozarjati, da se zadeve izboljša. Ne samo polje, ampak tudi postave, pač, kar se dotika ljudi. No, pa jaz mogoče rekla, da to ni zdaj da neka baza ljudi, ne, in sploh pa ni naša baza, to smo Slovenija, konc konca. Ja, ja, to pomeni, verjamemo vsi Slovenci, ki smo se pač pridružili, pa mogoče vsaj v mislih pridružili tej akciji, da se nekaj da narediti. In to je tisto sporočilo. Čeprav je mogoče enostavno nabrati vrečko smeti in so te stvari, ki jih omenjate, veliko težje, ne? Ampak dejansko je pa to dober pokazatelj, da lahko vsak v bistvu da nekdo prinosi na koncu, če nas je 250 tisoč, se da marsikaj spreminjati, to se pa strinjamo. Ampak kaj bomo ekologi, v katero smer bomo šli v prihodnje, pač nas je v bistvu prav malo društvo, ne? In vsa ta baza za nami, ki stoji, nam daje pa moč, to se pa strinjamo. Ampak marsikaj se pa da združevanjem doseči in to je tudi tisto drugo sporočilo akcije, ki ga je res treba poudariti. Ni samo to, da smo čistili okolje in pobrali toliko in toliko ton odpadkov, ampak tudi to združevanje. Torej 250 tisoč ali pa 270, pa mogoče celo 300 tisoč, so nas je dali danes skupnim ciljem združeno. Torej marsikaj se da iz tega vam potegati. Ne, pa bote še tudi kaj druge smeri upozarjati? Mi smo v prvi vrsti ekologi, no. Naprej bomo pa videli. Mislim, da tole pozitivno energijo moramo ohraniti in zelo se želimo sodelovati še naprej z vsemi zvezami, društvi, vsi ti, ki smo se zdaj povezali. Jaz si zelo želim, da bi mogoče res vsako leto pripravili eno podobno akcijo, lahko čisto na drugo temo, tudi socialne teme, minorne, ekološke, pa da ohranimo to združevanje in da peljamo skupaj naprej te dobre akcije, da naredimo nekaj dobrega za Slovenijo. Natalja vodi, da se slikamo, da zapojemo, če jo znamo, oziroma vsaj zavrtimo z našo imeno. Vabim. Thank you.
stežaj. Rada na stežaj. Rada na stežaj. O potniku na dolgi cesti. Rada na stežaj. Thank you.